Prosim lepo. Najprej lep pozdrav. Nežni sem v spolu, potem vam sem in posebej še gospodu Branko, da je se potrudil pa prišel po naši avtocesti v Ormož. Moram reči, jaz sem se včeraj večer ob 8 pelo iz Ankarana, pa je bila podobna situacija. Najprej moram povedati, da smo mi lansko spomlad izgubili predsednika, gospoda Vajda, vsi ga ste poznali, in volitve za državni zbor pa v občinski svet smo praktično peljali ostali člani našega izvršnega odbora, skupaj seveda tudi midva z gospo Vero, ki smo bila podpredsednika. Moram reči, da smo na državnozborske volitve dobili kar dosti glasov z našo kandidatko gospo Stanko. Vendar situacija je pač se na koncu išla drugače. Za občinski odbor pa smo, moram reči, dosegli izreden rezultat, saj smo bili praktično druga stranka, smo v našem občinskem odboru, razen SMC ima mogoče par glasov več, pa Nova Slovenija. Tako da smo dobili 4 svetnike v 20 članskem občinskem odboru. Toliko samo malo. Tako da bi rad povedal, da smo se na volitve dobro pripravili in da smo seveda tudi dobro delali in še enkrat ponavljam, dosegli dober rezultat. Zdaj pa mogoče malo k tem aktualnim zadevam, pa ne bi vse našteval. Ampak treba je reči, da Desusu na državni ravni v tem trenutku ne kaže najbolj dobro. Jaz sem zjutraj pogledal malo ta barometer v Delu, ki je kar, bi rekel, dokaj verodostojen, čeprav se stvari pri samih volitvah tudi spreminjajo. Moram reči, da smo padli na zadnje mesto med parlamentarnimi strankami z 1,1%. Vprašanih anketirancev, ki bi eventualno volili v tem trenutku Desus. Nekaj je treba povedati. Mediji so v zadnjem času dokaj neupravičeno izvršili en linč našega predsednika in najverjetneje tudi to vpliva. Na koncu koncev ni samo Karl Erjavec, zunanji minister, tisti, ki vodi našo zunanjo politiko in odnose predvsem s Hrvaško in sosedi. Tu je več odgovornih akterjev in nekateri tudi bolj odgovorni kot on direktno, ampak vsi se v tem trenutku samo spravljajo na Karla Erjavca. Vsaki dan v časopisu je kaj novega, pogruntanega, da bi se človeka degradiralo, očrnilo in ne nazadnje, tudi vsakši drugi že piše, da mora odstopiti. Tako da ta medijski linč v tem trenutku seveda vpliva tudi na to razpoloženje med volilci, kako gledajo na našo stranko. Ne nazadnje, on tudi na tistem rubriki priljubljenosti v tem trenutku skoraj na koncu, ne še samo Janković pa Jelinčič sta za njim z 2,40%. Zato jaz predlagam, tako kot je že danes bilo rečeno, da moramo iti v, bi rekel, eno, ne zdaj agresivno, ampak med ljudi in začeti bolj aktivno pojasnevati vse te stvari, ki so do tega pripeljale, bi rekel, na tej bolj zunanji politiki, predvsem pa se seveda osredotočiti na ta vprašanja, ki so dominantna in centralna za nas upokojence. In jaz seveda predlagam, da koliko je to mogoče, pa koliko bo čas dopuščal, da se seveda gospod predsednik pa Branko, gospod sekretar, čim večkrat seveda pojavljata na terenu. Verjamem, da je dosti posla tudi tam doma v centrali, ampak
da pridemo med ljudmi in da se z ljudmi čim več srečamo, pogovarjamo, pa na tak način potem tudi lahko računamo, da bomo še koga pridobili v stranko v naslednjih letih do volitev. Zdaj pa še dve zadevi, ki jo bomo poskušali mi v našem občinskem odboru izpeljati. Jaz bom seveda kasneje prosil gospoda Branka, če bi lahko on organiziral, da pridemo strani župana, pa tudi strani naše stranke, do naših poslancev in napravimo en sestanek s poslanci Desusa, pa da jim predstavimo problematiko, ali zdaj pokrajine, pa predvsem pa potem tudi naši dve občinski, trenutno najbolj aktualni zadevi. Če izpustim zdravstvo, mi smo v relativno kratkem času zbrali preko 9000 podpisov glede tega, da urgenca ostane v Ormožu. Trenutno je zagotovilo, da takšna situacija, kot je, ostaja. Jaz resno dvomim o tem pravilniku ali sploh sprejet, to, kar je ministrstvo pripravljalo, pa tudi, če bo, še enkrat pravim, je zagotovilo, da urgenca v takšni obliki, pa mogoče še kaj zraven, ostaja. Tako da to smo uspeli. Tu smo tudi mi strani stranke se seveda vključili in jaz verjamem, da so vsi upokojenci pa vsi člani Desusa podpisali to peticijo, morate celo kjeri dvakrat. Drugi problem, ki je, mi smo zdaj bili v intenzivnem postopku zbiranja podpisov za naslednjo peticijo, ki jo bomo poslali na direkcijo za ceste, na ministrstvo in tak dalje, ne vem, v tem trenutku najverjetne je to že strani občine šlo. Glede hitre ceste. Okrog te naše hitre ceste je nerazumevanje v državi vsak dan, bi rekel, večje in vsi govorijo o gradnji hitre ceste. Pa je narobe, o nadaljevanju gradnje. Ta gradnja se je dvakrat začela, potrošeno je bilo 10 milijonov evrov in tako dalje. Tako da tu se ne gre za nekaj, kar bi bilo potrebno na novo začeti, ker je trasa umeščena do Markovec, pa potem dalje seveda še razgovori teče. In tu bi jaz seveda Branko predlagal, če bi se dalo, da bi on organiziral sestanek z našimi poslanci Desusa, ker sem trdno prepričan, da jih več kot tri četrt ne ve za ta problem. Mi smo z gospodom Juršom imeli tu sestanek, on je rekel, da bo poskušal pač, koliko se bo dalo, ker se pripravila nova strategija v Sloveniji glede razvoja cestnega prometa in hitrih cest. Pa vemo, kakšna je tretja os. Že tri variante so bile, pa nobena še ni sprejeta ali pa niti slučajno umeščena. Vemo, da Podgorjanci in dol proti Beli krajini prav tako iščejo variante takšne, drugačne. Pri nas pa so te stvari rešene. In bi seveda predlagal Branko, glede te naše hitre ceste, da mogoče poskušamo v Ljubljani enkrat organizirati sestanek z našimi poslanci, pa jih seznaniti. Prišli bi iz strani občine, pa strani Desusa in jim razložili situacijo. Drugo, kar pa bi radi ob tem povedali, so pa potem tudi prizadevanja glede tovarne sladkorja, ki pri nas tečejo ti razgovori in so stvari dokaj dobro razdelane, vendar v, bi rekel, v državi, pa tudi še kje na totih odgovornih mestih, pa ni najbolj primernih ušes, ki bi štela, hotela to slišati. In to je žalostno, da mogoče ne o imeni govoril, da kakšnega tudi odgovornega ministra okrog tega ne skrbi glava, vemo pa kakšna je samo oskrba in vse ostalo glede tega v Sloveniji.
Tako da bi prosil, če se to da, seveda, da enkrat v jesenskem času poskušamo to organizirati, ker dvomim, da bi lahko mi vse poslance dobili v Ormož, mogoče kakši dan, kakša ura bi pa bila kje v Ljubljani na razpolago, da se z njimi dobimo, pa da jih informiramo o teh naših težavah in problemih. Mi na žalost nimamo poslanca, včasih smo imeli dva, nič slabega, pa nič hudega o nobenem, ampak situacija v tem trenutku pač takšna je. No in še samo zadnje, mi bomo enkrat v začetku septembra, vse tam, mislim, da prvi polovici ali pa nekje tam, čez en dober mesec, sklicali naše člane v Ormožu skupaj na en takšni, bi rekel, družabni sestanek, posvet, pa bom jaz takrat prosil, če bo ta z gospodom predsednikom imela kakši čas ali pa lahko tudi uskladimo, kdaj, kakšno uro, kakšen dan, da se nam pridružita, pa bi predlagal, da mogoče se takrat pridružijo nam tudi člani Desusa iz središke občine, pa da napravimo en tak razgovor z predsednikom. Naj še samo to povem, dva dni pred volitvami, lansko leto, se je predsednik oglasil tu pri nas, tu smo imeli srečanje naših članov in jaz verjamem, da je to bila odmevna zadeva in da smo prav gotovo kakšen glas dobili več, ker je on takrat tudi spodbudne besede to tu povedal, bilo je posneto, bilo je v naši javnosti prek televizije prezentirano in te stvari seveda moramo koliko se najbolj da negovati. Pa še enkrat pravim, čim več med ljudi in pojasniti in povedati, da ni samo Desus v tem trenutku kriv za te težave, pa predsednik, ki jih imamo v Sloveniji okrog naših ljubih sosedov. Hvala lepa. Lahko se vam rezultatno ne? Hvala lepa, gospodu Novaku. Zelo se strinjam, nas je spodbudu k nekem delovanju, vendar še enkrat ponavljam, malo je preveč se mi zdi zakritiziral vodstvo stranke, premalo nam je pa nalil čistega vina, kaj bomo mi naredili, koliko sestankov smo mi imeli na lokalnem nivoju, recimo. A smo, v tem smislu govorim, da ponovno naj gre iniciativa od spodaj na vzgor, ne pa od zgoraj na vzdol. To bi opozoril, ker gospod Rjavec lahko pride sem, se bomo pozveselili, malo kakšno popili, na koncu bo pa ostalo isto članstvo, ne bomo imeli in na lokalnem nivoju ne bomo nobene stvari rešili, kar bi verjetno Desus preko občinskega sveta, preko svojih vzvodov na občini, na lokalnem nivoju moral več storiti. Ne govorim samo o Desusu, govorim tudi o ostalih strankah za občane. No, jaz nisem kritiziral samo tol, da povem. Počakaj. To ni bila kritika. Počakaj. Jaz sem samo naprej, dal predlog, da naprej, pridejo čim prej ja. Med nas. Se me poznate, najbolj imena Kupčica, zadi se pripravlja, večkrat smo že bila skup. Se strinjam, gledajte, kaj mi narediti, prvo mu se na sebe obladno kritiko. Ko je bil Rjavec v Ptuju, nam je to govoril pred volitvami, je v Ptuju in Ormožo to kar lepo uspelo. Na žalost sem bil presenečen, da nimamo dobenega poslanca pozneje. Sem bil prav razočaran. Ne? Ptuj Ormož, ne? Rejmo skup. In je pa res, jaz bom zdaj govoril za Slovenske Gorice bolj, je tu enkrat več volivcev glasovalo za Desos kot prejšnje volitve. To se pravi, da je bil napredek, vendar takšnega niti spletne strani nismo imeli od nas, od Desusu, mislim, da Slovenski Gorica, niti radio, televizija ta, ki je, kaj zvem, Dornova, Markovci,
Ni, z njim nismo sodelovali v Slovenskih Goric, tebeden z občine, pa nas je pet ali šest. Ne? Potem tudi lokalnih časopisih, v našem je bilo, se zdal, ostale pa tudi niso v Slovenskih Goric pet, nič rekli o Desusu. Tako da sem bil na koncu malo žalosten, da nismo prišli do več svetnikov. Pri nas smo imeli tri kandidate, pa dobedni prišel, Ptuju sta prišla dva not, pa še, da ne govorim o Vidmo, tam je stalna taka, kjer imajo uspeh po Majšpergu. Zato bi bilo potrebno, predsednik, te prosim, za Slovenske Gorice, ker nimamo več drugih občinskih odborov, kot samo pri nas, pa še pri nas je okrnjen ni zelo zaradi pač ofenzive Nove Slovenije, že prej, ne samo zdaj, ne. Vendar bom povedal, kjer, na katerem področju lahko uspemo. Jaz sem se mislil pozneje zlasti, pa bom se zdaj. Skladno z 20. členom teh pravil, ki smo jih danes prijeli, je nujno, da dve komisiji takoj mi danes ustanovimo, če se ostale predsedniki boste s tem strinjali. In sicer ena je komisija sociala zdravstvo, druga pa pokojninske zadeve. Prvo zadevo. Teh poročil o sociali tudi na sedež naše stranke v Ljubljano pošiljamo posamično. Vse z naše društva oziroma stranke Svet Andraž smo poslali zahteve, pobude, predloge in tak naprej, vendar odziva ni bilo. Odziva ni bilo, ravno tako smo poslali zraven analize, vse kako sociala in zdravstvo v naši občini diha deluje. To zdaj stisneš na ta spletni strani, dva, tri tipke, pa te poročila dobiš iz Centra za socialno delo, iz poročil za projekta Starejši za starejše in še to, kar imamo sami na terenu. Tako da to ni več neka zapletena zadeva, ki bi terjala, ne vem, neko poglobljeno vpletanje v te stvari pa iskanje. In predlagam v to komisijo Silvo Gorjup, ki je v Ptuju vodi to področje, ona je predsednica tudi koordinatorka za starejše, vodi okrog zdravstva veliko in se tudi vključuje v zvezo društva v Ljubljani, na teh področjih veliko. Tako da, jaz mislim, da to lahko, oprostite, da predlagam tudi sebe, ker sem o tem zadnjih 18 let precej bil vpet v to tematiko pri Republiškem odboru sindikata upokojencev, ravno z tega področja, pa še v Ormožu predlagajte koga za enkrat, pol pa se lahko to razširi in pomaga vam delovnemu te ožji skupini za pripravo sestankov in vsega tega. Glede, predsednik pa Branko, pred kratkim je bilo trebalo dati vladi oziroma na parlament torej odgovor na te dve stvari, ki je bilo zunaj. In je prav, da tudi mi nekaj rečemo o svojem področju. Jaz mislim, da je predsednik postavil pravo vprašanje. Kje so ambulante za starostnike? Ni. Zakon o dolgotrajni oskrbi se prelaga že 4 ali 6 let. Nič od tega. Tudi naši poslanci so na tem področju, pa bom kritičen do njih, premalo ofenzivni. Ne, da ne bi rekli nič, ampak so premalo ofenzivni, s predsednikom vred. Potem na novem tem priprave zdravstvene se tudi vsaki, ko pride novi minister, jovo novo. Neka knjiga se spet, ena bela, siva, rdeča, ne vem kake. Vse so že jovo na novo. Zdaj obljubljajo leta 25, mene več takrat ne da. Hvala lepa potem tudi za tako aktivnost, ki mi kažejo rešitev čez leta 25. Hvala lepa, jaz rabim to rešitev Branko čez 3 leta. Ne, jutri, ki se to ne da, sem realen, ampak čez 3 leta se pa da. Če bi bili naši poslanci bolj ofenzivni, to dvoje. Tretjo, kar je,
predlagam, da bi to drugo komisijo, Nova Gvodo, ki se pač predsednikatov, pri Desusu spozna dobro na to tematiko upokojencev in upokojevanja. Sramota, da smo prišli na 56-58% od tistega izračuna, da dobivajo ljudje tako penzijo, pa še druga sramota je to zraven, ki je na isto izračunali tisti, ki so jih na pregovorili, da leto dni dalj ali pa dve delajo, pa so se letos upokovali na mesto lani, predlani, nimajo 62% penzije od tiste povprečja, kaj zračunal, ampak imajo 58% pa 56%. To se pravi, da so čisto zapstojni delali dve leti več, pa še v svojo škodo. Ja, tak se politika ne dela. Tisti, ki to predlagajo, pa propagirajo, ne izračunajo, kaj to za ljudi pomeni po tistem faktorju sklajevanja oziroma določanja pokojnin. In se pravim tretjega v te dve komisiji, ker sta nujni, ker bo letos jesen v parlamenti se začela razprava o teh vseh treh področjih in je prav, da imamo pokrajina svojo stališče. Jaz bom pomagal, koliko se da, se pravim, preko sem, ker to pač sem vodil 18 let pri sindikatu pokojencev Ljubljane in poznam to. Hvala lepa, kaj bi rekel drugo. Hvala lepa. Jaz bi na to temo prečital to pismo, ki smo ga poslali občinskim, bom rekel, ZDUS-ovcem. Društvom upokojencev v občinah, kjer nimamo organiziranega DESUS-a. So dobili vsi ta vabila ali smo to vabilo prečitali ali vemo za vsebino njega, ker se mi zdi, da je to pomembna zadeva za delo na terenu. Izvoli, Konrad. Ja. Če lahko dam dopolnitev temu. Imamo društvo pokojencov, tudi Gorišnica ali pa kjer več društev pokojencov. Ja mislim, da bi to lahko vsa društva dobila pokojencov. Zaradi tega, ker v nekateri društvi pokojencov so ljudje čisto usmerjeni drugače, kak pa je DESUS, naprej, ne glede na pokojence, kaj so. In bi bilo fajn, da vsa društva to dobijo in na tem razpravljajo, pa povabijo mogoče predstavnike Slovenske zveze, da to tolmačimo, pa bi bilo čisto drugače. Gorišnici, na primer, je že takšna stvar, da poprečje je tam, vemo, ljudska stranka, ki ne moreš, ki gre od hiše do hiše, če treba, ki ne moreš prodeti, kako je. Tam je bila taka muka ustanoviti, kde so, da se ne moreš predstavljati splošno. Tam rečejo celo od najvišji predstavljajo, vse gde so se ne bi trebalo, pa tam je stvari. Ne. In te veš, kak potem ljudje, občani tudi razmišljajo o tem. Ne. Toliko bi jaz vem predlagal, da bi se to društvo upokojencev poslali vsem. Se strinjam, bomo poslali vsem društvom upokojencev. Bom pa zaradi teže prebral to pismo, prosim lepo, in apeliral na vas, da v svojih sredinah delujete v skladu z tem pismom. In sicer, spoštovani, to pismo je bilo poslano društvom upokojencev in sicer v občinah, kjer nimamo organiziranega DESUS-a. Spoštovani, tišina prosim. Spoštovani, na vas se obračamo s prošnjo, da nam pomagate pri ustanavljanju občinskega odbora stranke DESUS v vaši sredini. Člani pokrajinskega odbora DESUS Ptuj-Ormož smo tudi člani društev upokojencev vsak v svoji sredini in naša želja je, da na našem celotnem območju okrepimo naša delovanja. Prihajajo težki časi. Ti časi terjajo pogum, moč, vzdržljivost, iznajdljivost in še kaj. Te vrline ima samo naša generacija. Zgodbe iz preteklosti nasilijo, da si ne smemo dovoliti nadaljevanja poceni razprodaje tistega, kar smo ustvarjali celo življenje.
zaposlovanja ni, pritiski na obe blagajni zdravstveno in pokojninsko so veliki. Latentne želje po znižanju pokojnin in krčenju zdravstvenih pravic ne potihnejo. ZDUS in DESUS sta organizaciji, ki skrbita za starejše, kar je povsem pravilno in legitimno, saj moramo predvsem sami poskrbeti zase. Kdo pa bo? S prihodom novega predsednika na čelo ZDUS-a so se odnosi med obema organizacijama predvsej otoplili. Stopiti moramo skupaj in skupaj poskrbeti za trenutno najbolj ranljivo kategorijo državljanov. Parlamentarna demokracija terja strankarsko združevanje, saj bomo edino preko svojih izvoljenih kandidatov v občinske svete na lokalni ravni in v parlament na državni ravni artikulirali svoje želje in zahteve po boljšem življenju. Pri pregledu, katere občine v spodnjem Podravju imajo v svoji politični sestavi stranko DESUS, smo ugotovili, da v vaši občini ni stranke DESUS, ki bi se borila za pravice upokojencev. Zato želimo ustanoviti oziroma postaviti ob bok drugim strankam tudi stranko DESUS. Ljubeznivo vas naprošam, da v svojem okolju evidentirate možne kandidate za ustanovitev občinskega odbora stranke DESUS, nam sporočite možna imena, da bomo skupno ustanovili stranko DESUS tudi v vaši občini. Predsednik pokrajinskega odbora DESUS Ptuj-Ormož Emil Kumer. In to so dobili društva upokojencev. In zdaj čakamo, da se bo kaj zgodilo, da bomo dobili neka imena in da bomo šli v občine in tudi tam ustanovili stranko DESUS. To je mal odgovor na to, da delujemo na lokalni ravni in poskušamo pridobiti čim več članov v stranko DESUS. Ima še kdo? Ja, se pravi, gospod je predlagal dve komisiji, ki bi jih ustanovili pri pokrajinskem odboru DESUS Ptuj-Ormož in je predlagal tudi imena, pa me zanima debata okrog tega, da artikuliramo svoje želje vizavi zakonodajalca. Predsednik, lahko samo da. Prosim lepo, ker je zdaj ta naša seja že postala taka vroča. Prosim lepo, če bi nam naročili kako kavo, sok, čaj, alkohol imamo pa že na mizi, pa je. Da ni sok. Jaz meno kratko. Črna. Hvala. Ja, predsednik. Samo še sekundo, prosim, da naročila poberemo. Potem bomo pa začeli z debato naprej. Besedo. Nujno, zaključno. Ne? Ja. Komisijo predlovak se rekel za upokojence, ne mlajše upokojence, dali lot, ki ti so tepeli, mi nismo še srečne življenje. Ja, tam bi okoli 80 tisti. Bom samo eno pripovedko povedal, po televiziji sem gledal eno gospo iz Ukrajine, ko so jo intervjuvali, ali vi dobivate pokojnino? To jo je rekla, seveda dobivam pokojnino, kako da ne, se vsi dobivamo pokojnino. Ja, kako je pa visoka, je pravi ravno toliko, da lahko plačam položnico za plin. Se pravi, da ne smemo sedeti na lovorikah, temveč se moramo zahvaliti našemu predsedniku Rjavcev, da v vsakem trenutku, v vsakem intervjuju, povsod, kjer je le možno pristaviti zraven pokojnine upokojencev.
Ker po moji oceni, če ne bi imeli njega, ki bi vedno, vedno in povsod in odpiral, bom rekel, to jamo, bi lahko se soočali že z kakim s predlogom znižanja pokojnin. Prosim lepo. Ja. Hvala za vse, gospod predsednik, lepo zdrav, meni občinska zbora Hajdina. Slišati je bilo, mislim, da gospod Janko Kodarič povedal, da nismo obveščeni, kaj se dela oziroma kaj se dogaja na državne rabo, ravni z Desosom. Ne vem, jaz sem dobival zdaj že vse 6 mesecev gradiva od Desosa. Ne vem, kak stava oseba piše, ampak obširno gradivo, ki se reči človek mora čas zeti, to je kar nekaj 40-50 strani. Zdaj, samo jaz dobijam, ali še kdo drugi, ne vem, pa na kakaj način. To je eno. Drugič, gospod predsednik, glede volitev, oziroma teh komisij, ki je predlagal gospod Kupčič, popolnoma se strinjam, pa dajmo to preložiti na naslednjo sejo. Predsednik ve zdaj za predsednika, kjera bi to vodila, te dve komisije, pa to pol imenujem na druge komisije. Toliko, hvala lepa. To je tako izčrpano. Hvala lepa. Je še kdo, ki bi pod točko razno, gospod Pučko? No, jaz nisem član, ne. Gost vabljene, znači domačin tu, ne. Ne, kot podpredsednik. Naše pisarne. Jaz bi samo nekaj rekel, ne. Jaz bom tak celi cet eno pa isto žvečem, nič drugega ne razlagam, kak tovarna sladkorja. Zato jaz cel čas trajam, ker če imamo mi v programu v Desosu program zaposlitev mladih, ne, bi bilo fajn, da to ti program tudi javno razlagamo, da smo za zaposlitev mladih, pa v oklepaju napišemo tovarna sladkorja, pa to tu pa tam rečemo. Ker vete, tudi z tem bomo mi dobili ogromno volilcev. Mi imamo strašno velike težave zdaj trenutno z našo državo, ki pač se je odločila, da te tovarne sladkorja trudi se na vse načine, da bi nam dopovedala, da se to ne splača. Ne, jaz pa sem 30 let v cukr fabriki bil zaposlen, pa nikoli nismo imeli zgube, pa naraz smo imeli en čas, tako da nismo znali kam z njim. So težave, sigurno, boriti se treba stalno, nobena firma ne gre lehko, ne. Ampak zato prosim pa predlagam, če je možno, da Desus v svojem programu napiše v oklepaju tudi tovarna sladkorja, pa to tu pa tam pove, ker rok, ko neha toto obdobje, dokler ne smo imeli tovarne sladkorje, je 2017. In do 2017 bi mi morali se štartati s tem. Ne? Se čaka se vedno na 2017. Zato samo to, toliko sem imel. Ja, hvala lepa. Res je, zaposlovanje v občini Ormošu je na zelo nizki ravni. In neka stvar bi verjetno bila pravilna, da se nekaj dogaja, da nekaj začnemo delati in tu je sladkorna tovarna. Vse druge, pravzaprav ene ideje na tem področju skoraj da nimamo. Ni to Ormoški, to je peso bodo imeli po celi Sloveniji zaposleni po 3000 kmetov. Tudi 200 tu postavi. Tako da ne razlagati, to je slovenski projekt. Zdobarno sladko je preveliki, ker bi lahko to 3 kmetje skupno naredili. Ja, dobro. Hvala lepa. Prosim lepo, ja. Čist kratka bom. Bela Vrbnjak iz Ormoža, oziroma zastopam svet stranke. In koliko mi je znano, se vlada odpravlja vsak del, konec naše Slovenije in mislim, da so že bili na Dolenjskem. Torej, mi moramo povabiti vlado, da se bo udeležila teh naših, mogoče kdaj, tudi naše seje oziroma našega konca in verjamem, da bo v kratkem prišlo do tega.
Kar se tiče članstva, bom jaz rekla takole. Mi se zelo, zelo trudimo za nove člane, vendar situacija, kakršni smo, se bojim, da bomo še te člane zgubili, če ne bomo res, res pristopili k pristopili na pravi način, kot pravi gospod Emil, novi predsednik. In verjamem, da bomo pri tej stvari uspešni, vkolikor bomo pristopili tako, kot pravim. V Ivankovcih imamo veliko članov. Dobivam jaz osebno, jih vedno in znova spodbujam k temu, da se naj včlanijo, ker so edino mi bomo recimo nastradali, ne, če ne bomo imeli pravega pristopa in če ne bomo se postavili za sebe. Rada pa bi se zahvalila gospodu Emilu, ker vidim, da se tu nekaj dogaja, da se tu fejs premika, gospe Stanki Premuš, in seveda njenemu možu, ki pripravlja spletno stran, pa seveda tudi Mirko, ki nas dobro zastopa v občinskem svetu. Jaz upam, da bomo uspešni, da bo Desus imel ponovno več članov, pa tudi več v občinskem svetu. Pa seveda želim si tudi, da bi se začeli že pripravljati na volitve, kljub temu, da še je to kar nekaj let. Jutri, ja. Ali pa danes. Hvala lepa. Lep pozdrav, tudi je moja imena. Jaz sem tudi član Sveta stranka Ljubljane. In moram reči, lani sem kandidiral tudi za poslanca na našem področju, da pred volitvami pač tiste aktivnosti, ki so bile paljane, mislim, da predvsem po zaslugi Iva Vajgla smo tudi toliko glasov dobili, to moramo vsi priznati. Po volitvah vsi, niti ena resna analiza ni bilo, če so prej lahko prišli na teren, bi tudi pol lahko bili, pa bi mogoče rekli, niti na pokrajinski zvezi niste, kar se tiče svetov stranke. Po volitvah nismo imeli, sem zdi, ali je bil en svet stranke, letos en svet stranke, sploh ne vemo, kaj se dogaja, da je realno prav. In pol je tako, je gospod iz Središča rekel, mi smo že zahtevali pred 3 leti, da se vse je oziroma zapisniki izvršnega odbora sveta stranke na spletno stran dajo, tega še zdaj ni. Potem, kar se tiče občinskih odborov, jasno takrat, ker sem imel predstavitve, to je nekaterih občina precej odvisno od županov. V Cirkulanah mi je predsednik upokojencev rekel, on je sečer, pa žena sta se člana na Ptuju, zdaj ne vse člana, ampak je rekel, jaz predstavitve ne upam narediti, ker mene je tu pojeli. Ne? Tam je župan, cela občinska uprava, vsa je SDS in to je gotovo. Nimaš kaj, ne? Pol v Zavarču tam je bilo solidno. V Podlehniku je župan, ta ne strankarski, je zelo dobro, ampak tam je neki zanetki so pred leti bili, ampak je vse kup nekaj ugasnilo. V Žetalah je tudi. Zdaj, pred leti so se obadali, pa smo imeli predstavnika že, je tudi na sestanka hodil, zdaj pa je tudi spet nekaj otihnilo. Bilo je pred leti, ker je župan Potolen bil takrat pač močen LDS in so tudi nekako se ni upali spostaviti stranka. Ne, mogoče bi v Podlehniku pa v Žetala šlo, ampak v Cirkulanah pa mislim, da bo zelo težka zadeva. Ja, pa še zavrč tudi bolj težko, ne, se ti poznaš stvari, ne, tako da. Donova, ne vem, Donova ne poznam, ker Donova nisem jaz, to ni bilo moja področja, ne, jaz tu, koliko sem hodil krok na predstavitev, pa to. Tako da mislim, da s takim pristopom, ne, da niti, hvala lepa ti na koncu nišem ne rekel, pa smo ogromno žrtvovali, ne, ali pa nič, pa neka resna analiza, niti na pokrajinski jezi, niti na državni rejim, nič ni bilo.
da ljudi težko pripravi spoh na neko kandidaturo potem. Ne. Mi se trudimo pri nas, ampak nam tudi število, zdaj, imeli smo že mi 243 članov, zdaj še jih imamo 216, jih je leto splačalo. Ampak ljudje imajo, so nekak skeptični, pa ne ono, pa ne to, tako da s hudo težavo obdržimo člana, s tem, da in probamo zdaj občin zbor, pa zdaj imamo 25. imamo neki izlet, pa poljšano srečanje vsem organiziramo. S tem, da pač prispevajo tudi lastna sredstva, saj članarina ne moreš narediti nič, ne, s 5 evre. E, pa s tistem pač, koliko dobimo od občina, mi ne potrošimo niti evra, niti za telefon, ker je nimamo sedeža, sedež je pri meni doma, recimo, sekretar dela doma, vsak ima svoj računalnik, vsak svoj telefon, niti evra še dobedno do zadnji vzel. Vse tisto, kaj dobimo od občine ali pa od članarina, vse dejansko vrnemo v članstvo v oblike občinja zbora, pa iz leta pol, zase se ljudje že pač to se ustalilo nekako, pa ne, tako jesensko srečanje imamo članstva. Drugačno dobiš članov. Ljudje se, mi moraš omogočiti neko druženje. Če tega ni, kam tam ne. To. Ljudje pa imajo pun kufar po domačah, tudi politika ne. Hvala lepa. Lahko še jaz zastavim sekretarju eno vprašanje. Ljudje na terenu me sprašujejo, zakaj ni več časopisa. Vsaj delno so bili seznanjeni za nekaterimi zadevami, zdaj pa tega časopisa že ni leto in pol verjetno. Me lahko odgovorite na to vprašanje? Ja, vprašanje ostaja, Branko, prosim lepo, bo potem moje. Ja. Če na kratko še jaz malo povem, malo zgodovine, oziroma tako vse skupaj potekalo. Sam sem se zavedal, da pravzaprav v Ptuju kot sedežu zadnji dve leti ni bilo prave aktivnosti. In bi eno stvar tukaj upozoril oziroma rekel, v trenutku, ko se pojavijo osebne ambicije v sami stranki za osebno korist, se pravzaprav delo ustavi. In Ptuju imamo ta davek. Žal, kakorkoli vzeto, to se nam je posledično zgodilo. In skozi to sem zelo vesel, da je Ormož bil nepripravljen, torej po nekem redosledu je, da prevzame oziroma vodenje, sem vesel, da so tako zagnano zagrabili in mislim, da bomo skupaj, da je vsi skupaj, kaj smo tukaj, res nekatere stvari premaknili. Glede sestanka oziroma tega druženja, mislim, da je potrebno, da se dobimo z vsemi poslanci, z vsemi ministri in izvršnim odborom stranke. Enkrat v jeseni, čim prej, ali v Ormožu, ali Ptuju, ali kjerikoli drugem koncu. Mislim, da so potrebni ne samo naš Jurša, ampak vsi poslanci, da vedo in vsi ministri. Mislim, da je tukaj kultura, imamo svojo ministrico, da lahko nekatere stvari rešimo, ki Ormož in ta del pestijo zaradi kulture. Ptuj ima ta problem, pa tudi okolica, tako da je bilo potrebno, torej resnično se enkrat z njimi soočiti. Pa ne kot kritika, ampak da se dogovorimo, kaj je tisto, kaj podpremo in kaj je tisto, kar nas pač ne zanima. Jaz tudi v Ptuju, torej dva svetnika imamo, želimo teh, ki vodijo, povejte, kje vas naj podpremo, kaj je tisto, kje rabite, da lahko gremo med ljudi, ker namreč najslabša varianta je ta, da občina, torej nekdo ti predlaga, to je bilo fajn, ti ljudi aktiviraš, jih usmerjaš, na kar se sklep spremeni. Zdaj bomo pa drugače delali. In ko dvakrat do tega pride, ti nihče več ne verjame. In to je tudi ena izmed problem, ki se pri nas pač dogaja. Verjetno tudi v ostalih okoljih. Žal, da je pač tak. Se pa strinjam, da je potrebno aktivnosti povečati. Potrebno bo mlajše sprejeti. To ja zdaj v Ptuju vidim, ker sem pač med mlajšimi člani. Žal, imamo ogromno ljudi nad 75 in nad 80 let. Tako da tu neke, rekel, politične aktivnosti ali pa ustvarjalnosti ni več za pričakovati. Kakorkoli vzeto. Pa ne, da bi žalo, ampak že sami teže zmorejo. Pomeni, da moramo se Ptuju pomladiti, če želimo, da bomo kot Desus nekaj naredili. In še moje mnenje, vsaki me vpraša, kaj te Desus, jaz pravim, če ne bi bilo Desusa, bi oblast pozabila, da v Sloveniji živijo upokojenci. In to je osnova.
in na tem moramo graditi in to je posledično vse na tiste stvari, ko se prej omenilo, sociala, zdravstvo, pomoč, pomoči in vse te stvari. In tudi to je bil očitek meni v Ptuju, kaj pa mladi? In odgovor je moj enostaven. Nekdo, ki je star 80 let, ni več v stanju se samo zaposliti, ni več v stanju intenzivno skrbeti za sebe. 20-letnik ima dovolj energije, da lahko prime za delo in tudi za sebe poskrbi. Ni samo tisa kot bajagi služba. Torej ima energijo, ima mož, da to napravi. Od 80-letnika je težko pričakovati, da bo naredil čudež. Torej je želja samo še, da kolčka je kvalitetno preživi. Hvala lepa. Pučko, Andrej. Ja, še enkrat sem se glasil, če je navodno. Upam, da ne bilo. Jaz vidim, da je bilo samo branje, da bom mislil. Vede, še nešto. Jaz ne vem, kaj naši upokojenci sploh mislijo. Dejstvo je, da naši poslanci odločajo o naših penzijah. In če bi mi imeli, mi imamo 500 tisoč upokojencov, nekaj več še celo, toti 80% gre na volitve. In toti odločajo o naših penzijah. Kjero stranko volijo. In mi smo tak čudni, da niti sami sebe nočemo podprti. Mi penzionisti, mi moramo Rjavca podprti, ker bodo edino on, povejte, kjera stranka je zdaj v totih desetih letih rekla, čujte, penzionisti imajo premalo. Kjera stranka? Pa jo vsi volejo, vsi naši penzionisti. Niti sebe nimajo rade. No, to je tako značilno, ker Slovenci niti sebe nimajo rade. Ne? In če hočemo mi kaj narediti, moramo našim penzionistom povedati, da oni volijo za sebe. Pa na konc koncov še večja katastrofa je to, ker mi, starejši penzionisti, jaz sem dobil še 80% penzije. To ti mlade. Mi zdaj za mlade agitiramo, za mlade, ker ne bi dobili 56%. Ali manj? Ja. Ne, zato pravim, da moramo, samo vsi penzionisti moramo skup stopiti okoli Desusa. Lahko samo je nekaj tepmeco, htelo imajo, ki da se kratar tu. Debato smo imela z predsednikom Rjavcem o tem, kam zdaj govorim, informiranost članstva, pa sploh upokojencev. Ljudje so napačno informirani ali pa nedovolj informirani. Ko smo začeli v sindikato akcijo, kake pravice lahko upokojenci koristimo, 16 sem jih naštel iz državnega zbora in smo jih tudi napisali na Ptuji. Silva ima to mojo kopijo, drugi pa ne. In od tega jih 60% upokojencev ne koristi. Pravico, ki smo si jo plačali z prispevki. In jo imamo pravico koristiti. Ne vsi, ampak tisti, ki pridejo v tak položaj, kriteriji so napisani za vsak ta posamezne točko. In vidite, tu je to, da ljudi, pa rečemo Desus, vas pa želi obvestiti, kake pravice in možnosti imate zaživeti v starosti. Tudi v sedanjem kritičnem času parlamentarizma, poslancev, ali pa da nima, ker nimamo poslancev, pa naše stranke. Ja sem vam to lahko ponudim, brezplačno, to analizo, česa vse. Tak da, samo vprašajte svoje člane, koliko jih koristi takrat, ko je bolani, pomoč in postrežmo. Možno do 480 evrov na mesec, ti za najhujšem primeru. Koliko jih to koristi vaših članov? Pa nas smo šli na teren, pa smo videli, čez 80% ljudi ni tega koristilo. Res je, na to bi se jaz zdaj navezal. Januarja je bila v Sloveniji Roza Kornfeld Mate. In sicer ona je visoka predstavnica Sveta za človekove pravice, v okviru urada Visokega komisarja Združenih narodov za človekove pravice, starejših, in je raziskovala, kako uresničujemo zaveze
svetovne konference o staranju prebivalstva v Madridu. In sicer je ugotovila v bistvu, da so starejši v Sloveniji, tako kot si rekel, precej močno zapostavljeni. Na deklarativni ravni, na državni ravni, imamo to relativno dobro rešeno. Ko pa gre v prakso, v življenje, na teren, potem pa ugotavljamo, da to ni temu tako. In ko je rangirala celo stvar, je Slovenija bila na 29. mestu šele. Prva je Norveška, druga je Švedska in tretja je Švica. Slovenija pa na 29. mestu ravno zaradi tega, ker ne izkoriščamo, ker se ne potrudimo in najbolj ranljive skupine je ona proglasila ženske, neporočene, pri 70-ih, 80-ih letih nekje živijo in ni žive duše, ki bi skrbel za njih. Ima še kdo kaj na to temo, prosim, lepo, prosim. Ja, še bi se dotaknil malo do današnjega razgovora. Zelo je že povedano, vlame vse. Okrog tega samo zvesti, da je bila malo bolj detaljno poslušal za postavljenost. Ne? Jaz imam občutek, da smo že mi same od stranke malo zapostavljene, tako rekoč. Posebej zadnje čase, bilo je menjeno časopis, nemamo več od teh volitev, ta zadnje volitev parlamentarne, pa tudi občinske, lokalne volitev, nobena kontakta več z bazo. Sploh, jaz mislim, da bo vse vkup propadlo, na Ptuju je bilo zatišje. Hvala Bogu, da je Emil zdaj to malo obodil zadevo, če se lahko tak reče, pa mislim, da bo zdaj pač nekak boljše, pa da bomo lažje delali. Vse vkup, drači, pa vsem lepo zdrav iz občine Markovce, pa želim, da bi dobro sodelovali še nadalje. Hvala. Hvala lepa. Predsednik, samo dve besede še. Prosim, lepo. Poglejte, mene je zelo prizadelo, ker sem vedno edini primer ne v Sloveniji, v Evropi, ki so bi naši veljake na lokalnih volitvah, ki sem bil legitimno izvoljen, niso podadili mandata. To verjetno nikomu ni nič novega, to so se pisi pisali, ampak sveja cestnik se pač ne da. Tožba teče, tožba na sodišču, dobro, nijem kaj zgubiti. Bolj pa me žalostilo, ko sem jaz na stranko vprašal, sekretarja, a ima stranka kakega pravnika za kako pravno pomoč. Žal, gospod Branko je rekel, da tega mi nimamo, da se pač ne sam znajdem, kako se vznaša. Mislim, da to pa ni delo. Ne? Mislim, generalni sekretar stranke, da kar tako odgovori, je to za mene, me je prizadel. Lahko je to malo drugače, brno. Ampak stranka kot taka, da nima ne svojega pravnika, z nekom pogodbo, če je v stranki kaj res takega šekantnega se zgodi, da se nekoga obrneš. Ampak vse sem mogel sam tak rihtati in nišem drugi rihtati. In to je stvar, ki je negativno za stranko. Ne? Ker če stranka nima za svojega člana, tam nekega odvetnika, z neko minimalno plačo, da ga plačaš, pa niti nima dogovor z dobenim pravnikom, je zadeva malo žalostna, ne? Ker ti vse eno član si, enostavno sem ostal sam. Ja. Sam sem bil prepuščen sam sebe, znašel vse to, ko sem dober, dal na državno volilno komisijo in na vse organe. V dveh dneh sem dal vse odgovore, smo želi na policiji, na sodišču in zdaj stvar teče naprej, ne? Normalno nimam kaj zgubiti. Skratka, na mene se pač spravili, ker sem dal ovadbo župana, ne? In zdaj ni vedel, kako se bi revažirali in si je svojo ekipo odpravil po domače na vojsko, cestnika pa nemo potrdili. Ne? Take so šli banalne stvari. Ne? Ja, toliko jo. Toliko, hvala lepa. Hvala lepa, ja.